Dva dni pred največjim slovenskim derbijem predstavljamo pogled trenerjev. Olimpija proti Mariboru bo tudi Darko Karapetrović proti Anteju Šimundži. Ljubljana proti Mariboru. Za me derbi je velika čast ga voditi, ne, ekipa Olimpije. Tako da, spokva še dobro igrati in zmagati tekmo. Ljubljana, Maribor, s tem se pa ne obremenjujem. Jaz sem trener in vse bomo naredili, vse bom naredil, da je ekipa Olimpije zgleda dobro, odlično na terenu. Ja, rivalstvo med Mariborom in Ljubljano obstaja od vedno. Pomeni tako mestno rivalstvo kot športno rivalstvo. Kar se tiče samega trenerskega dvoboja, bom rekel, nič posebnega. Iz prostega razloga, ker se srečujem z različnimi trenerji, je pa res, da trener Maribora enostavno in ljudje, ki delamo v Mariboru, se drugače jemlje, tekma je malo prestižnega pomena, točke štejo enako kot vse, ampak je tekma več. Trener Maribora je 4 leta in pol starejši od Karapetroviča. Kot igralec je v prvi ligi zbral 255 nastopov, veliko tudi proti zeleno-belim, a zanimivo, proti tedanji Olimpiji je dal le 2 gola, samo enega v dresu Maribora. Definitivno so bili derbi, bom rekel, za mene nekako tisti, nekako nisem odločal ali pa bil v prvi vrsti, je pa dejstvo, da sem igral ogromno tekem proti Olimpiji, da sem prispeval tako pri zmagah kot pri porazi. Enostavno sodelovanje je bilo neizmerno. Kar se tiče samega tega, da smo bili neko tekmovalni že v tistih časih, se do zdaj nič ni spremenilo, mogoče samo še nadgradilo. Trener Olimpije kot igralec ni posebej občutil naboja velikega derbija. Le 2krat je nastopil proti vijoličastim, igral manj kot 50 minut. Zdaj, pač verjetno sem si zaslužil teh minut, kolikor sem dobil, in zdaj za nazaj me gledam, to prekrižam in gledamo v prihodnost, v sedanjost in prihodnost. To je nekaj več, to je kri po žene po žilah, to je navijači navijajo, pač padaš v nek trans in odigraš tekmo in probaš zmagati in če ti rata, toliko boljše. V sredo boste imela Karapetrović in Šimundža 3. trenerski dvoboj. Zagotovo je drugačen od tistih na terenu. Imata različne želje, a zanesljivo svoji ekipi pripravljata s podobno vnemo. Zavedamo se, da je Olimpija proti Mariboru vedno procent ali 2 doda glede na svoje druge nasprotnike. Enostavno pričakujemo težko tekmo, pričakujemo trdo tekmo, ogromno pozornosti za strani, bom rekel, zunanjih vplivov. In enostavno recept, da bi iskali kako in kaj, je vsekakor iskanje motivov in razmišljanje o nas sami. Kaj igraš derbi, moraš se osredotočiti na igro, na zmago, na kvaliteto svoje igre, ne pa okolica. Okolica je nepomembna v tem trenutku, pomembna si samo ti in tvoja ekipa na ta način. Letošnja prva medsebojna tekma je bila več kot privlačna, odlična reklama za prvo ligo. S polnim Ljudskim vrtom, 6 zadetki in izidom 3-3. Stožice vabijo.